To je Radio 1 podcast. Hola! Slovenija je ena najbolj gozdnatih držav v Evropi. Gozd pri nas ni samo razglednica, sprehod, kostanj in nedeljski pobeg pred ljudmi. Gozd je tudi delo, trdo, natančno, nevarno in zelo odgovorno delo. In večina nas si težko predstavlja, da lahko nekdo v takem okolju tekmuje na svetovnem nivoju. Pa ne samo tekmuje, zmaga oziroma pride čisto do vrha sveta. Danes sta z nami ekstra torkova gosta, ob katerih človek zelo hitro ugotovi, da motorka ni samo stroj, ampak v pravih rokah skoraj da inštrument. Najprej mlada dama, povej, kdo si in kaj počneš. Živjo, jaz sem Maša Kurent, jaz sem študentka Biotehniške fakultete v Ljubljani, študiram gozdarstvo, visokošolski program. Na svetovnem tekmovanju sem bila pa prva v zaseku in podžegovanju in pa tretja v obračanju verige in letve na motorki. Ok, to boš vse potem kasneje razložila. Še drugi gost. Dobro večer, sem Robert Čuk, sem samostojni podjetnik v gozdarski panogi, se pravi v gozdarstvu od A do Ž. Na tem svetovnem prvenstvu pa sem bil v posameznih disciplinah, v podirjanju drevesa sem bil tretji, v kombiniranem rezu drugi in pa skupna vrstitev vseh 5 disciplin sem zasegel drugo mesto. Wow. Radio 1. Pozdravljam poslušalce Radio 1. Zdravo. Moje ime je Povej, kdo si. S Klepačem in Gustinčičem. Najprej obema čestitke za vse to. Hvala. In potem tisti wow, vsak, ko je slišal, da prijeta kot gosta, rekel, kaj to obstaja, a to sploh lahko vidimo. Za čisti začetek. Svetovno gozdarsko prvenstvo, ki je potekalo pred dobrim tednom prvič tudi v Sloveniji, je na hipodromu v Šentjerneju privabilo 107 najboljših gozdarjev sekačev iz 21 držav, sem se zasledil v podatkih. Glavni organizator pa je bila družba Slovenski državni gozdovi v sodelovanju z mednarodno organizacijo International Association Logging Championship, na kratko IALC. Zdaj, ko nekdo sliši izraz svetovno prvenstvo v gozdarstvu, si težko predstavlja, kaj sploh to je. Kaj sploh gledamo v takem tekmovanju? Katere discipline sestavljajo to prvenstvo in kako se pri vsaki preverja? Se lahko malo sprehodite skozi te discipline? Maša, daj ti najprej menjavo malo prej. Ale Maša? No, ok, menjava v bistvu. Prideš ti z motorko na oder, kjer te čaka mizica, ki mora biti pač po mirih visoka. Dobro. No, zraven imaš urco in pa štartno linijo, a ne? To je ponovadi kak laser ali pa kakšna taka palčka, ki pač čez njo Pri smučariji, na tak način. Tako, na tak način, ja, kot pri smučanju. Dobro. V bistvu se ti pripraviš si ketno na mizo, motorko in te matice, ki so na motorki, so zategnjene na 2 kilograma. To je kar precej težko, no, odtegniti. To pomeni, da je lepo zatisnjeno. Tako, kar dostno. Za fante je to lažje, za nas malo težje. V bistvu se ti potem postaviš za to štartno linijo, pokimaš sodniku, on ti ta znak in ti imaš 5 sekund časa. Se pravi, se pripraviš, v tistih 5 sekundih pristopiš štartno linijo in začneš obračati z motorko. Ja. Zdaj svetovni rekord je 7 sekund 77, sem prav povedala? Tam nekje, ja. Ja. Še enkrat razloži, kaj naredi z motorko, ti jo razstaviš? Ja, tako v bistvu primeš ključ, ne smeš stati na motorki, Dobro. odtegneš matice, daš pokrov dol, verigo snameš, obrneš meč, daš drugo noter, pa nazaj gor, spet pokrov gor, vse skupaj zategneš in moraš paziti, da ful zategneš, ker včasih se tudi naredi, da ti pač matice in pokrov dol pade in v bistvu si lahko kar zaključiš. Ja, ko razložiš to, se pravi prva disciplina, potem si slediš še 2 disciplini in moraš potem odžagati. Če slučajno kaj narobe ne zložiš, če ti pade nevarno, dobiš potem nič točk za to disciplino. Aha, torej ti razstaviš, sestaviš in nekaj še odžagaš naprej lahko. Kako se imenuje ta disciplina? To je obračanje letve in veriga, ne? Ok, tle sta bila, katera sta tekmovala vidva? Ja, oba, vsi tekmujejo v vseh disciplinah. Aha, to je pomembno. Super. Ja, jaz sem bila tretja, no, pri fantih je to malo težje, ker vsi obračajo tako 8-9, ne. Sekund? Ja. Ti si koliko časa to obračala? Jaz sem v 12. 12 sekundah, ampak pri tebi naslov svetovne prvakinje v zaseku in podžagovanju. Kaj je ta disciplina v praksi? V bistvu, to je v bistvu podiranje rante, a ne? Ranta je? V bistvu podiranje droga. Ja. Prej nazaj se je tu podiralo v gozdu, drevo. Okay. Potem je bilo prvič leta 2008 se je to podiralo na poligonu, drog,
20 metrov visok, ki predstavlja drevo zaradi gledalcev, ker prej je bilo gozdi, zaradi varnosti niso mogli gledalci priti ravno. Zdaj so pa 4 drogovi postavljeni in res ta prvi pa tretji, bi se tako po linijah 1, 2, 3, 4 in gre tekmovalec na linijo 1, pa na 3, pa podira se istočasno zaradi varnosti, potem pa na liniji 2, pa na liniji 4. In v bistvu mora izdelati, tako da bi drevo podiral, izdela zaseg, podžahovanje, še predčasno preko začne podirati, določi on, kam bo podiral, tam se na 15 metrov postavi količek, 2 stranska količka, če tega zlomi, ko pade, da se od tam meri, potem natančnost in pa seveda iz vseh parametrov, glede globina zaseka, kot zaseka, višina, širina, ščetine, tudi ta neprežagan del in pa tudi časovno si omejen na 3 minute, da to disciplino delaš. Čakaj, in potem, koliko teh drogov postavijo, če vas je toliko tekmovalcev? Za tekmovalca wow. In to vmes potem tekmujo in se nov drog postavi. Torej so priprave na takšno tekmovanje kar velike. Ja, tu kar traja. Rečemo, tu so že kar dosti prej začeli pripravljati, drogove pripeljali z gozda na poligon, pa vse to. Ok, ti si podprvak v kateri disciplini? V kombiniranem rezu. Torej, to je kaj? To je druga disciplina, se pravi po menjavi verige in obračanje letve. Sledi kombiniran rez, to sta 2 hloda, premjera 35 cm na kavaljetah, oba sta pod 7 stopinj naklona, eden navzgor, eden navzdol. Tam moraš odžagati iz spodne strani, najprej do polovice, tam je rdeč pas in potem še z gornje strani in sledi seveda potem še drugi hlod, ravno tako. In potem se meri, se pravi, to ujemanje rezov, čim bolj natančnost, se pravi, da se spodnji pa zgornji rez čim bolj natančno ujemasta in pa horizontalnost in vertikalnost kotov. To je zelo strokovno se povedal. Na vseh svetovnih prvenstvih so enake discipline. Na vseh so enake, ja. Torej obstajajo svetovni rekordi, obstajajo... To se da v bistvu postavljati tudi potem. So kakšne nagrade, kakšne medalje? Ja, medalje pridejo za... Medalje. Šoldo nič. Svetovni prvak, nič, oba se lepo nasmehnila. Dobro, katere 3 smo zdaj našteli discipline? Koliko jih je še? Še 2. Še 2, kateri sta še? Potem je še precizni rez. Dobro. Tu sta isto 2 hloda na tleh, na deski. Deska predstavlja kamen. Ob straneh hloda je 3 cm žagovine, tako da se ne vidi deske in ti moraš čim hitreje odrezati. Brez da raniš desko? Brez da, če takneš desko, je kot da bi primil kamen, potem je nič točk. Se pravi, da je čim manjši ostanek in pa čim bolj, se pravi, vertikalno pa pravokotno, se pravi, da so, če nekje 90 stopinj je vrhunsko, kar je več kot dobro stopinje odstopanja, spet sledijo odbitne točke. In še 5. disciplina je? 5. disciplina je pa kleščenje. To je najbolj atraktivna disciplina. To je v bistvu ranta, drog, 14 cm debel, ima ustavljenih 30 količkov, ki predstavljajo veje. Razmak med količkami je 44 cm, je točno določen razpored, tako da je za vse tekmovalce enako. Tekmovalec mora čim hitreje oklesti vseh 30 količkov. In pa seveda mora pasti na varnost, se pravi, če žaga meč na strani hloda, kjer tekmovalec stoji, hodi, se ne sme premikati in pa ne sme biti poškodbe debla več kot 5 mm in pa štrcni, se pravi, tako vejo odrežemo, količek, če je štrcel več kot 5 mm, so tudi kazenske točke. Te sodniki imajo kar dela, ne? Da, kar precej. In jih kaj komnite, kregate sodnike ali jih upošteno? Ne, leta so bili, so fair, so pošteno sodili, tako da je vsaka in čast je tudi pohvala, res, vrhunsko so vse oddelali. Kako je s publiko? Koliko publike ste imeli na teh takih tekmovanjih? Ogromno, letos je bilo kar precej, ne. Že petki je bilo kar, soboto, nedeljo je bilo pa res... To so frendi, prijatelji, ljudje, ki vejo, da to obstaja. Kako imate to? Ja, neki je bilo prijatelj, znancev, ampak so bili tudi tako ostali. Ok, gremo še enkrat na začetek. Kako se sploh začne taka pot? Je to tradicija, je to šola, je to služba, je to čisti slučaj? Kako postaneš športnik? Kako priješ sploh reprezentanco? Ali to se prijaviš in te vzamejo? Ja, jaz v bistvu pri meni se je začelo v srednji šoli, a ne, jaz sem hodila v Postojno na gozdarsko. No in v 2. letniku smo v bistvu sestavili ekipo punc in po, ne vem, 2018 je bila nazadnje, mi smo pa 2022 sestavili punce eno ekipo
in smo začeli trenirati. In moja prva tekma je bila v bistvu v Avstriji, v Ozjahu, tam sem bila prvič druga, no pa se je pa pač moja pot nadaljevala in sem šla na Norveško, na Češko in sem bila tudi ful uspešna, dokler nisem prišla na državno in pol sem zmagala in evo na svetovnem. Aha, imaš državno in potem iz državnega greš potem na svetovno, tako je ta če pot. Zmagaš državno, v bistvu pol te izberejo za svetovno, a ne? Pa še 2 druge tekme odločajo, ne? Kdo je selektor? Ja, Zdaj je kakšen selektor? V bistvu tako je bilo zadnje državno, ki smo imeli lani v Šentjerneji, ravno tako na istmu hipodromi, tukaj je bil kao trening za svetovno. Državno je štelo 50% za kvalifikacije, potem so bile pa še 3 tekme v različnih krajih v Sloveniji in 2 boljši so se štele še po 25% za kvalifikacije. Ne samo rezultati štejejo in te najboljši pač greste. Tako, rečemo, najboljši in se točke se štejejo in potem se je tu razdelilo te boljši 3 tekme in se tu se štelo procentualno. Ampak recimo, ko ste šli na prejšnja svetovna prvenstva, ki niso bila v Sloveniji, tujini, vam kdo plačal pot in spanje? Niste to svojega žepa bolj dodali? Ne, tu ponovadi sponzorji plačajo, zdaj zadnje tekme, tu je vse SIDG organiziral, ker mora biti pa tudi član IALCA, tega združenja, plača članarino, ker če ne plačaš članarine, potem je tudi štartnina dražja. Aha, torej imaš kotizacijo oziroma štartnino. Robert, prej si mi omenil, da si prvič tekmoval že leta 1988. Ja, res je, takrat kot dijak gozdarske šole v Postojni sem prvič nastopil še v bivši Jugoslaviji, takrat je bilo najprej republiško tekmovanje, potem se je šlo na državno. Potem sem naslednje leto še enkrat tekmoval, v bistvu je bilo isto še v bivši Jugi, potem pa je tu nekako zamrlo, vemo, kaj je bilo. In na to se nazaj te tekmovanja v Sloveniji začela državno, je bilo prvič leta 1998. Takrat sem imel žal en tak, neprijeten kiks, mal čudna pravila, tako da se nisem udeležil svetovnega prvenstva, potem pa leta 2000 sem pa prišel v ekipo in od takrat pa do pred par let nazaj, zadnje 2 svetovni, je samo državno prvenstvo štelo kot kvalifikacija. Se pravi, prvi 3 so se uvrstili in so šli naprej. Ma to štejete kot šport, se imaš športnika, ali je to obrt, ali je to, kaj je to, gušt, kaj bi to bilo? V bistvu tu je ena vrsta šport, tukaj v Sloveniji smo več ali manj vsi v gozdarski stroki, ki hodimo na te tekmovanja, medtem ko v drugih državah je tu zajne šport. Poznam dosti teh kolegov, imam po breku z cele Evrope, po svetu tu. Če vzamem primer Italijane, niti eden ne gozdar, ne. Aha, oni samo to trenirajo? Ja, je to šport, trenirajo na poligon, trenirajo in potem... Ampak pri nas pa temu ni tako. Ti si recimo tudi se ukvarjaš s tem in ko imaš SP svoj in sekaš tako, jaz sem šel v gozdarsko šolo, se potem zaposlil, sem bil v firmah, pa sem šel privat. Ma potem, če recimo jaz tebe najamem za mi urediti gost, ker si svetovni podprvak, mi računaš več ali manj? To je bilo super, ja, bi se tako ceno dvigal, no, ne gre tako. A nimaš, ko da priješ, imam tle medalje, ko če že ti posekam gost, plačaj, ne? A treningi, kako trenirate? To je, se rekel, imate priprave na poligonu, to je za reprezentanco, ampak drugače kaj, vsakodnevno delo? Ja, v bistvu... Ti recimo z motorko, kaj imaš doma, pred spanjem razstaviš, sestaviš in ga spat? Ja, v bistvu doma imam mizo, na kateri skozi vadimo obračanje. Drugače pa, kakor se dobimo na treningih, ki smo imeli zdaj v Postojni, ali pa jaz sem bila pri kolegu, ki je bil tudi tekmovalc, pri njem smo ful trenirali, Robert, imaš pa tako doma, ne, poligon? Jaz sem si tudi doma že pred leti svoj poligon naredil, tako da je lih za tu drohove podirati, ne, ampak je... To je simulacija zaseka, ker se v bistvu samo manjši čok upne, tako ploščo in potem se z laserjem meri na 15 metrov. Ok, in čakaj, in te motorke, to so vedno ena in ista firma ali to so različne motorke? Ker po mojem sklepam... Ja, pač v bistvu na našem trgu bolj štil pa Husqvarna. Štil pa Husqvarna, ja. Ampak zdaj so imeli Japonci še neke eko svoje. Vse tudi pri nas, ampak... Ma to je potem kaj drugačnega pri temu, ali ti na svoji motorki vadiš, to tudi ko tekmuješ? Ne, jaz sam na svoji, ker si najbolj pač na svoji navajena, ne, v bistvu. Pa v bistvu, tako jaz bi rekel, tako te žage... so vse več ali manj že tovarniško predeljene za tekmovanje. Se pravi, so malo močnejše, pa to. Meči so prirejeni za discipline. Dobro. Kar se tiče pa brušenja, je pa vse sami, ne. Si pa sami pripravljamo žage, vse, tako da... Kondicijo kako nabiraste?
Štafeta. Štafeta, ja, da razložiš, Robert, kaj je to štafeta. Kaj je to štafeta? V bistvu štafeta je ena disciplina, ki se našteje, skupni rezultat je posamezno. Ja. V bistvu tekmuje cela ekipa z mladincem, ne, ker na svetovnih prvenstvih je tako 3 seniori, sestavljajo ekipo, Ja. potem je zraven še junior do 24 let, en mladinec, in pa še posebej. punce posebej. Ne. In samo to štafeto tekmuje z nami tudi mladinc. Ne. In v bistvu sta tako, sta dva kovca, 14 debelov, randka taka, no bom rekel, po konci postavljena, 2 pa ležeča. In prvi štarta mora tu odrezati, najprej ležeče, pokončne, če ti kolutko stane gor, so tu bonus točke in ko preteče skozi, štarta naslednji. Se zdaj noben ne razume, gledaj se teče, imaš motorko v rokah in tečeš rok. Najboljše bo, da se to prije pogled, ko bo kakšno tekmovanje. Recimo državno prvenstvo naslednje kdaj, ali pa kdaj bo katašnega, da lahko ljudje pridejo pogledati. Že veste kaj ali ne veste? V bistvu eno tekmovanje bo junija v Škalske cirkovce pri Velenju. Ja? Potem pride okrog 15. augusta, pride v Zadlogu pri Črnem vrhu, ker je zadloški ta traktor zbor, je tudi to tekmovanje. Kaj treba spremljati, da dobimo podatek, kdaj bo to? Kakšno spletno stran? Si tako, ne? Pa je ponovadi, eni objavljajo tudi na Facebooku, objavljajo te, ki so te tekme. Bo zmeni tako, da ko bo teden prej mi boste vidva jale, da mi jaz lahko povedali ljudem, ker mene res zanima, jaz bi rad videl to. Po moje bojo kje lokacije, pa tudi si, da ga večkrat objavno, tako da... Drugače pa kakšne to, če bi v tipku gozdarska društva, tu doskrat je objavljeno. Se potem se preobjavljeno. Ko rečemo motorka, večina najprej pomisli na moč, hrup in na nevarnost, vidno pa verjetno najprej pomislite na tehniko. Kaj je pri takem delu oziroma tekmovanju najbolj pomembno? Tehnika ali moč? Oboje, tudi moč. Ja? Oboje je. Torej moraš biti same tehnike in pa seveda, že Maša prej reka, da ima fantje malo privilegija, da smo malo močnejši, pa tudi račemo tudi prikleščeno, moraš biti, ti imaš žago stalno v rokah. Kleščene razložimo, to se pač seka veje stran nekako, mislim reže veje, obrezuje veje. Ja. To me zdaj zanima, pri sami motorki, koliko je pomembno potem priprava? Nimajo si potem enako nabrušene, če vsak sam dela, ne? To je pomembno, da lahko tle zafrkneš, isto kot pri smučkah, pri maži. Za kleščenje, za vsako disciplino je čist drugače nabrušeno. Ja. Za kleščenje, naprimer, ko se nabrusi, v bistvu se pobere še malo zoba stranskega, da ne dela to korezo, ne? To bi znal bolj Robert razložiti, v bistvu, kako se to... To poslušalce po mojem ti toliko ne zanima, to pač moraš pravilno nabrusiti za vsako stvar. Posebna tehnika brušenja za te verige za kleščenje, prav poseben sistem. Tako da je težko razložiti. Koliko je glava pomembna pri vsemu temu, torej koncentracija? Vemo, da recimo danes v vrhunskem športu je koncentracija in mentaliteta skoraj 99%. 100% mora biti. In tlele mislim, da res tukaj ni napake, ne? Tle lahko hitro se zgodi kakšno po domače rečeno sranje, ne? Če nimaš v glavi pošlihtane stvari, ti vse pade lahko dol. Točno tako, ne. In zato pa imaš ti pred nastopom, ti da sodnik, imaš lahko minuto priprave. Če pa ne imaš minut, mislim, jaz malo v glavi si malo odvrtim, čeprav venke, ampak tisto priprava, sploh pa tudi prej, ko si... Jaz sploh zadnji dan smo se več ali manj vsi umaknili, ko smo čakali na kleščine, smo bili tam v šotori, kjer so sam tekmovalci, ker zunik smo hodili, so te stalno... Ne gnjavijo, pa čestitke, pa tako dalje. Jaz sem red mirno odgovoril. Razumem, kako je s pijačo na takšnih tekmovanjih? Vemo vsi, da radi kakšno pivičko stisneš in tako dol, tle se sme, se ne sme. Pivo točijo to, ampak da bi prav kaj pili, ne. Tudi prvi dan, mislim, oziroma drugi dan, ki je bilo podelitev teh 4 disciplin, smo šli zvečer na pijačo, ampak res ena pijača in potem smo šli, saj tekmovalci smo šli spat. Počivati in spat, ne, za drugi dan pripravljeni. Po tolikih letih, Robert, tekmovanj, kaj delaš danes drugače, kot recimo pred 20-40 leti? Ja, moje prvo svetovno prvenstvo bilo leta 2000 na Roškem. Takrat se je podiralo še v gozdi, drevje. Potem kleslo se je
pravo drevo, so samo veje skrajšali, ne tako kot zdaj, tako da je v bistvu imel vsak drugačno. Kombiniran je bil isti, menjava je bila tudi nekako enako vse in pa precizni rez je bil tudi isti, s tem, da takrat je samo po menjavi je sledil samo kombiniran rez. To vem, to se tiče, kar se tiče pravil, ampak ti kot človek, verjetno takrat si bil mlajši, močnejši, bolj zagnan, danes si kaj bolj pameten, poznaš kakšen trik več, ali tle ni trikov, tle pač tako je, nabrušena motorka in tehnika pravilna in kondicija. V bistvu kakšnih trikov skoraj je težko več, da bi kaj dobili, lahko kakšen kaj... Veš, ko reče eni, ne vem, smučar, pozna progo, pa je navajen tukaj trenira na tej progi, ti ne moreš reči, sem bil v tem gozdu, treniram tem gozdu na drevesih, ker ni nekih teh. Jaz sem rekel tako, izkušnje tu dosti pomenijo, znanje in pa seveda, vsak se lahko nauči, pomembna je vztrajnost, pa volja. Dosti treninga in... Delo in še enkrat delo. Kako je tekmovati doma? Je to prednost, dodatna energija ali to večji pritisk? Ali je lepše iti v svojo poslo spat in se vrniti potem na prizorišče? Ali je lepše biti nekje v tujini? Čisto tako. Fajn je biti doma, ker vse poznaš, pa lahko te pridejo spodbujati, gledati sploh domači, tako da v tujini je bolj tako, ne. Imaš samo svoje sotekmovalce, ne, nič drugega, ne, dom je vedno dom. A ni navijačev, ne hodijo fani zraven? Ne, zaenkrat še ne, bomo videli, če še kako svetovno, jaz sem bila prvič, tako da bomo videla, ne, naslednjič, če bom. A pa pri tebi? Jaz bi rekel tako, če je v kakšni drugi državi zmeraj pride kaj navijačev, peščica, bi rekel, pridijo, tukaj doma je bilo pa noro. Zame je bilo super vzdušje, občutek, vse ampak je pa čist drugačen pritisk, ker si le doma, ljudje pričakujejo ogromno, je čist drug pritisk. Pač imajo pričakovanje, da bo zmagali, da končno te vidijo, da vadiš, treniraš non stop in potem tebe spremljala družina, so te prišli pogledat? Ja, v nedeljo, cela moja žlahta, tako da je bila kar oring trema. So bili vsi tako na ograji, še moj ati je pa sem pelo s sabo in je bil tako, dajmo ga imel v zraku in sem bila sa, moj bog. Recimo doma ti pomagajo, si kdaj tekmovala proti atiju, V bistvu jaz zdaj pomagam bratu v gozdu in pa mojemu očetu, tako da vsi skupaj delamo v gozdu doma. Aha, torej ste od poha vsi. V bistvu mene je oči že do osnovne šole me v bistvu učil, kako delati in pol v prvem letniku me dal motorko, zdaj pa začni. Ko si dobila ta naslov svetovne prvakinje, ne? Kdaj ti je postalo jasno, da si svetovna prvakinja? V bistvu pol, ko je bilo toliko intervjujev, ko so me vsi začeli tako klicati, ne pridem, da malo povem stvari, pa tako sem bila, zdaj sem pa res tle. Lepo slišati to. Kaj takšen rezultat pomeni za slovensko gozdarstvo in za mlade, ki morda sploh ne vedo, da obstaja taka pot? Robert, je to pomembno za mlade? Kako je z mladimi delavci, s podmladkom? Seveda je pomembno. Jaz lahko rečem, da kar spremljam, pa kar vidim tam na gozdarski šoli, so kar mladi fantje, ki jih zelo zanima te tekmovanja, tako da so to dobri tekmovalci, se udeležujejo tudi teh evropskih šolskih tekmovanj in dosegajo tudi vrhunske rezultate, res super. Se pravi, tudi te trenerji tam, ki so mentori na šoli, jih dobro naučijo in nekateri potem tudi strajajo naprej, nekateri pač morda, ne vem, ali je bilo, prej nazaj je bilo tudi manj tekmovanj tukaj v Sloveniji, je bilo tako malo zamorjeno, zdaj vselih malo več teh regijskih tekmovanj in imajo možnost, da se pokažejo, tako da nekateri pa kar ustrajajo, tako da je tudi mladih tekmovalcev je zmeri več, kar je lepo pohvalno. Torej, kje je starostna meja? Je tle pokoj, kaj boš potem, ko boš ti končal? Kdaj veš, da nisi več primeren za tekmovati? Ko se ne uvrstiš? Starostna meja, ne vem, prav kakšne starostne meje, tako bom rekel, če gledamo finsko ekipo, pri njih je povprečna starost tekmovalca 65 let. Aha, wow. Tako, in razturajo vseeno. Ne bom rekel, da so vrhunski, so še kar dobri. Zdaj tukaj pri nas, v tej ekipi, ki smo letos sestavljali, jaz, Janez pa Žiga, sem bil jaz najstarejši. Dobro. Tako da, ampak
Če je dobra forma, leta ne so briko ovirati. Kdo je v svetovnem merilu, ne vem, Schumacher, kdo je Tiger Woods v tem športu oziroma v gozdnih disciplinah? Leta, tako bom rekel, pri moški konkurenci lahko rečem, da je kar 15-20, lahko tudi 25-30 tekmovalcev, ki so tako vrhunski. Ja. Imajo svoje merchandise, imate majčke, nosite v njih boljših, ne? Maša, enako vprašanje tebi. Kako mladi gledate se na to? Kaj praviš ti? Jaz, ko sem bila pač v srednji šoli, tako kot Robert rekel, imamo full teh tekmovanja. Ja. Prvemu se reče Alpe Adria, to pač poteka, ne vem, jaz sem bila v Avstriji, enkrat je pa v Italiji potekal, jaz sem bila na obeh in mi je bilo full fajn in tudi v Avstriji sem se dokazala s svojo ekipo s puncami, moje pa evropsko. V bistvu, fantje pa punce moramo zbrati dosti točk, da nas pol pošljajo na evropsko. Jaz sem bila s fanti, na evropskem sem šla kot sama punca in so sestavili pol international team, ekipa pač več ženska, skupaj 4 so bile. Ja, to je bilo ful dobro. Super. No, in fanti so bili takrat evropski podprvaki, jaz sem bila pa druga evropska prvakinja, tako da se odpira možnost že v srednji šoli, v Postojni sploh. Tako da do zdaj ful dobro pa je to, da dijaki naši, odkar je evropsko, so vedno na vseh 3 stopničkih. Se pravi, evropsko tekmovanje že od 2010-2008 še prej. So top 3. So vedno na stopničkih. Wow, to je lepo slišati. Vsako leto. To je lepo slišati. Sem se pogovarjala s svetovalno delavko. Ampak kaj pa recimo pomeni te dosežki v vašem fohu? Se med sabo pogovarjate? Je to, dobiš kakšno prednost za zaposlitev, ki je zaradi tega? Ali je to samo pač tako tekmovanje, druženje in ponos, leto razturamo, smo dobri? Po moje bolj to je. Bolj to drugo, ne. Zdaj se kakšno zaposlitev, da bi to gledal. To nima veze, ne? Bolje, da smo mi ponosni na to, ne, da se... Je ta šport pri nas premalo poznan? Ja. Ja, vsekakor premalo. Jaz, ker sem to pač iz Zasavja, sem samo za sebe to prinesla, noben ni vedel, da to obstaja. Noben. Šele zdaj tako, ljudje so začeli se malo poglabljati v to, ne pač brati o tem, odkar sem pač jaz to v Zasavje prinesla. Čestitke. Poglejmo še par vprašanj, ki so jih poslali naše poslušalke in poslušalci. Alen sprašuje, koliko časa v resnici potrebuje vrhunski tekmovalec, da obvlada motorko, tako kot vidimo na prvenstvu? Ogromno časa. Zdaj bi rekel, kakšno disciplino malo bolj hitro osvoji, kar se tiče pa sploh kleščenja, je pa treba ogromno časa, ogromno truda, treningov in volje in znanja, res, da pride noter. Potem Matej sprašuje to, kar smo nekako že odgovorili, kdo je v vašem tekmovanju Tadej Pogačar gozdarstva? Torej smo rekli, 25 takšnih gozdarjev iz sveta. Katera država je najmočnejša? Se lahko? Avstrija, Nemčija. Potem smo pa že mi, kdo bi se še tako rekel? Gor kaj Skandinavci? Ja, ampak Italijani so bili včasih, zdaj so več tako dobri. Švedi, Finci, gor kaj? Finci so že malo stari, Švedov, ne, že treh svetovnih so prvi. A jih ni? Ni, ne. Nimajo ekipe. Kaj reč, ne sestavijo ekipe? Ne vem, kaj je vzrok. Dobro, Darinka sprašuje nekaj, kar verjetno zanima marsikoga. Ali bi se dalo kakšno od teh disciplin kdaj predstaviti še bolj množično, da bi ljudje v živo zares videli, kako zahtevno to je? Obstajajo kakšni dnevi odprtih vrat na to temo? Po mojem, vsi te, ki so pisali, so že bili na tekmovanju oziroma so vas spremljali. Najbolj atraktivne sti 2 disciplini, menjave verige, obračanje retve in pa kleščenje. Kar ste že prej rekli v bistvu, ne? Je tako v bistvu te tekme, potekajo, te pač lahko prideš pogledati, Tako pa, da bi pa kjer tako predstavljal, pa bolj ni tega. Bolj ni tega, ne? Tekme, tako je prej Robert povedal, Velenje pa to, ko se bojo odvijale, tam lahko. To bomo spremljali, tam se lahko vidi. Dobro, gremo počasi zaključiti. Kaj bi svetovali sem tistim, ki jih vleče v delo z lesom, gozdarstvo in takšen tip tekmovanja? Kar se tiče samega dela gozdarstvi, jaz bi to rekel, previdnost pa varnost je na prvem mestu. Tako da je kar ogromno nesreč še zmeraj zgodi v gozdarstvi. Kar se tiče pa tekmovanj, vse več tekmovanj se odvija pod te razne gozdarska društva po Sloveniji. Pridite pogledati, to je res zanimivo, pa boste videli, kar je
zanimivo, atraktivno in boste videli, ker vse discipline, vseh 5 disciplin v bistvu predstavlja delo gozdarja, ker ga opravlja vsak dan. Ok, Tako je. ti podpiraš to, kar je rekel, nimaš. To je zbranost, da si zbran, pa da si oblečen v oblačila, ki temu so primerna. Hlače, čelada, Vse. rokavice. Tako Tako kot je. mora biti. Ja. Mogoče še malo bolj osebno. Kaj vam osebno pomeni gost? Je to kot prostor, kot kruh, kot del identitete? Imaš rad gosta, ga imate poln kufer gozda? Ja, odvisno od dela. Ne se je v bistvu meni gost pomeni osebno, jaz se tam sprostim. Ja. Jaz dam vse ven v naravi, sem zadiham svež zraka. Pa v bistvu kaj delam, ne? Zdaj imam tako bolj čiščenje gozda, kar mi ni lih fajn, kakor obida, trje, to ni Okej. v redu. Če so pa fajn debela drevesa, pa kubiki, to je pa že malo boljše. Ampak je treba tudi nehovati gost, da pride do debelih dreves. tako ja. Kdaj je čas za negovati gost? Kdaj je pravi cajt? Ali to je čez celo leto delo? Ja, več ali manj, ja. Čeprav začne se že zdaj po zimi, potem pa nekje, v bistvu čez celo leto, ne, zdaj še neguje, potem čez poletje treba obžetev, pa to, ker so mlade sadike, jeseni zaščita sadik, tako da več ali manj je stalno nekaj gozda. Ok, kdo je vaš sponzor? Imate kakšnega sponzorja? V bistvu ne, kot vidite. Ja, Ja, drugače mislim jaz, ker sem sama Ja. za tekmovanje najdla sponzor, meni je dal DVSoft. Ok. Strbovolka je. No, oni so mene sponzorirali, pa moj brat, naša firma Gozdarstvo, BKG Gozdarstvo. Tako, Ok, oni so ti pomagali, Tako, in ja. so dali, plačali kotizacijo verjetno in vse ostalo. tako, mislim, ja, oni so v bistvu ta denar je šel pol, kako že, zasidega, ker nam je pol cote financiral, pa to no. Aha, se dobite opremo, dovolj, da to Tako, ja, morate. veš, da ja, ne, Pa to hlače. kupite sami ali vam plača Ne, država? ne, tu ponovadi tudi Sponzorji, ne? sponzori dajo, Ja. ne, recimo ponovadi na tistih žajih tekmuješ, Ja. tudi oni tu dajo, ne, Aha. da me rečemo, kar se tiče meni te tekmovalne opreme, meni tudi Husqvarna tu vse da sponzorira. No, tako je. Štago, Konec koncev, ja, se jim splača, če ste že prvaki in vse ostalo. Dobro, se bomo tukaj ustavili in pustili prostor še za naslednjo svetovno prvenstvo, ko se boste vrnili čez 2 leti. Odkot? Že veste, kje je? Ne vemo še nič, ki bo. Nemčija, a niso neki so govorili Nemčija. Neki so govorili, ampak Ne vemo ni še- Dobro, še ne vemo, kam se bo svet Tako je. obrnil in kaj bo. Točno. Maša Kurent, Robert Čuk, hvala za obisk, hvala za pogovor. Oba izjemen dokaz, da v Sloveniji včasih hodimo mimo vrhunskih zgodb, pa se tega sploh ne zavedamo. Iskrena vama hvala in čestitam za vse, kar sta dosegla, predvsem za to, kako lepo predstavljate svoje delo, svoj šport in tudi našo državo. Želim vam obilno varnega dela, mirno roko in še veliko uspehov in vse dobro na naslednjih poteh v gozdu, na tekmovanjih in v življenju. Hvala. Hvala tudi vam in Ja. hvala za povabilo. Tako je. To je Radio 1 podcast.